Današnji evangelij zadnji dni Jezusovega življenja se dogaja v Jeruzalemu. To so bili dnevi polni pričakovanja in napetosti. Jezus po eni strani nameni ostre kritike pismukom in farizejem, po drugi pa zapusti pomembne napotke kristjanom vseh časov, torej tudi nam. S temi besedami je papež Frančišek začel podanski nagovor z okna apostolske palače na trgu svetega Petra, na današnjo 31. nedeljo med letom. Mojzesovo stolico so zasedli pismuki in farizeji. Vse torej, kar vam porečejo, storite in se tega držite. To pomeni, da imajo oblast poučevati, kar je v skladu z Božjo postavo. Kljub temu pa Jezus takoj zatem doda, po njihovih delih pa se ne ravnajte, govorijo namreč pa ne delajo. Brati in sestre, pogosta hiba tistih, ki imajo oblast, je, da od drugih zahtevajo stvari, čeprav upravičene, ki pa jih oni osebno ne udejanjajo. Živijo dvojno življenje. Jezus pravi, vežejo težka in neznosna bremena in jih nalagajo ljudem na rame, sami pa jih še s prstom nočejo premakniti. S takšno držo se zelo slabo izvaja oblast, ki bi morala za svojo največjo moč imeti svoj dober zgled. Oblast izhaja iz dobrega zgleda in tako pomaga drugim, da izvršuje to, kar je prav in dolžno, ter jih podpirati med preizkušnjami, s katerimi se srečuje na poti dobrega. Oblast je pomoč, toda če se jo izvaja na slab način, postane neznosna, saj ne omogoča osebam njihovo rast in ustvarja ozračje nezaupanja in nasprotovanja in tudi korupcije. Jezus odprto razkriva nekatere negativne drže pismukov in farizejev. Radi imajo prvo mesto na gostijah in prve sedeže v shodnicah, pozdrave na trgih. Ta skušnjava izhaja iz človekove ošabnosti in je ni vedno zlahka premagati. To je drža, s katero živijo samo zato, da bi se pokazali.